samo v nekem so proglasitve. Preglaševanje in tukaj ven si prejšnje. Pustiš in ne vidiš. Pa se pa šole po vrsti. Prši mi jaz. Dobre zveze. Ljubljane v atletiki sledi svečana otvoritev današnjega tekmovanja. In učenke iz osnovne šole Janka Kotra iz Dola v Ljubljani. Ta osnovna šola se nam bo predstavila. Osnovna šola Jožeta Moškriča. Učenci in učenke iz te šole so se vrstili na finalno tekmovanje. Kot peta osnovna šola na finalu, osnovna šola Milana Jarca. Na finale so se vrstili učenci. Naslednja osnovna šola Maksa Pečarja, učenci. Na finalu tudi učenke. Kot osma šola, na finalu danes. Z nami tudi učenke iz osnovne šole Spodnja Šiška. Na finalu tudi učenke iz osnovne šole Toneta Čuparja. V finale so se danes uvrstili tudi učenci in učenke iz osnovne šole Vič. Z nami tudi na trdan stezi učenci iz osnovne šole Vrhovci. In pa po koncu še velika skupina posameznikov, finalistov in finalist, tistih najboljši. Učenci. Organizator današnjega tekmovanja mesta občina Ljubljana. Vič je. V veselje mi je, da to v naši sredini pozdravim župana mestne občine Ljubljana, gospoda Zorana Jankovića, ki mu predaja mikrofon. Drage učenci, spoštovani učitelji, učiteljice, mladce, mladci, starši in prijatelji atletike, dobrodošli tu na stadionu Žakov Šiški, kjer bomo videli najboljše osnovnošolce in osnovnošolce. Želim vam dobro tekmovanje in predvsem veliko prijateljstvo odnosov. Srečno in pa tiskaj bo zmago, lahko kruva z mano na 100 metrov. Srečno, Lijo. Župano za besedo, od koncu ga se da čakamo, veliko na 100 metrov. Takole sedaj pa sledi še uradni del himna Republike Slovenije. Thank you.
20 minut, takoj ko se izprazni atletski stadion, bomo pričeli s tekom na 60 metrov, najprej bodo na vrsti učenci. Se bomo pričeli na 150 pred začetkom njihove discipline. Tako, to je bilo velike, vse na polno, za prvo skupino in potem seveda tudi za vse ostale na 5 metrov, vse uvrsti 8 najboljših, 8 najhitrejših. Tokrat uspešen štart, štartala to je druga kvalifikacijska skupina, v teku na 60 metrov. Na prvi progi imamo zmagovalca, osnovna šola Majde Vrhov. Uspešna je štartala tudi tretja zadnja kvalifikacijska skupina, v teku na 60 metrov. Zdaj imamo v tej tretji skupini, na četrti progi imamo zmagovalca. Zmagovalec pa povejmo še enkrat. Jaš Holi. Sigurno zagotovljamo rezultat. Sedaj čakamo uradne rezultate vseh 340 metrov. Je boljše in boljše, tako da seveda ne moteno. Je boljše 40 metrov za starejše še enkrat v finalu teka na Šišla. Uspešno je štarta na prva kvalifikacijske prve skupine. Petinko, prilagod. Uspešno je štarta na že druga skupina v učenku v teku na 40 metrov. Pa pregledujemo potok. Đorđević 8,96, Grošel 8,98, torej dve stotinki sta ločili prvo in drugo vrščeno v drugi skupini. Vse ostale rezultate si lahko ogledate na veliko. Skupina, uspešno sta v Goko, pomenu da bomo najhitrejši prekleto. Pri skoku v daljino, pri učenka zaključujemo s prvo serijo in najma šestico. Tako lepo, gremo to nekdo. Takole, prva skupina učencev je štartala v teku našim učencem, da bodo čim hitreje prišli v cilj. Takole, na koncu smo govorili o moči in ta moč se je sedaj rezultirala na stezi. Boris Podobnik iz osnovne šole. Takole, sedaj malo aplauza, malo spodbude. Takole, videli bomo, kdo ima največ moči, kdo bo najhitrejši v tej drugi skupini. Na osmi progi Svit Peterlin, odzoroženi in počasli bodo štartani, vzplačajo učenci, skolko višino pa v teh trenutku, zbelo krilo. Uspet David Suzič, 45-50, tudi uradni rezultat. Lahko opravimo prvo srečano podelitev. Priznanje bo podelilo, gospod. Na druga dve, ki nam vidi, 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 ki nam